Za vse Italijanke, ki ta video gledate, ne, da vam nakažemo odlično dede italijanščino. Ingresso riservato ai soci concessione demaniale. Živjo in dobrodošli v šesti vlog na mojem YouTube profilu. Kaj delamo danes? Danes gremo z ekipco, torej Karin, Janez pa Štefan, moj snemalec in editor, v Trsto, oziroma Trieste, kot bi nekateri rekel. Kaj bomo počeli točen, ne povem. Drugače pa preden začnemo, vem, eni boste rekel, David, kaj je s tvojim stilom? Lej, moj današnji stil je z razlogom, boste videli v roku par minut zakaj. Sam še ena stvar preden začnemo. 29. julij ob 11. tole si nujno zapišite v svoj koledarček. Zakaj? Takrat bo na mojem YouTube profilu objavljen najtežji challenge vstej. 24 ur hoje. Ja, prav si slišal. Tako da, un datum, pridite me podpreti, torej kakšen like, si sem te kakšen komentar, pošljite video kakšnemu prijatelju in tako naprej. To je to, dosti govorjenja, pičemo zdaj v Trst. Dame in gospodje, tole je pa zelo znana situacija. Vsak petek dopoldne na poti do Kopra je tako sranje. Tako da, če se začale salete. Moja riba je metek, mu rap je kriminal, tako nikole bo se znal, nova pesem, nora fal. Če je gužo na cesti je, jaz sem tukaj repam, repamo za vse, tebe in Karin. Oga, deme, to pa da ni nesreča bila. Če je bila nesreča, upam, da sem jo se uredil. Če ena stvar, ki mi je dejansko fulil, še če to, kako je dejansko folk naredil reševalni pas, poglejte to, ta prostor mesta je prazen. Če prije do nesreče, lahko rešilc prije takoj. Tako da, če furaš avto, za razliko od mene, če prije do nesreče, postavi se lepo vrsto. Oziroma, tu če ne prije do nesreče. Ok, likar smo skoraj v Kopru, preden pa nemo v Kopr in pol v Trst, bo jaz pa Karin zdaj postila samo še en TikTok. Karin, a se kaj veseliš? Viš, še loka mi spoh idala, tako da video se pa imenuje POV, ko se gasi, pokvari avto. Na mojem TikTok profilu ste malo z David. A ja, by the way, peče follow ti Instagram, ste malo z David. Ja, in kaj moram zdaj kaj gledati? Kaj je to motor? Kaj je to olje? Lihkar smo našli tukaj na tleh dva pasporta. Kot lahko vidimo, nek zakonski par iz Trbovla. Tako da zdaj bomo to odnesel na patrol in jih probamo poiskati. Ura je pol ena, mi smo tukaj že skoraj 2 uri, zakaj, ker se pač moje snemanje TikToka malo bolj zavleklo, jebika. Štefan, občutki. Exactly. Karin se pa lika proplače za zadnji scenarij oziroma zadnji shot. Karin, občutki. Skratke, ekipa je likar prišla v Koper. Tukaj imamo Karin, ki je valjda ful mrzlo, to se je pač dodatno oblekla. Štefan, on hoče samo ice cream, bo ga to bo zdaj ista dobedarne. Jaz pa tukaj valjda ga gasiram, tako kot zmer. Štefan je rekel, da bo tole prvo, tako da Štefan? Not happening. Ne, no? Ne, ne, ne. Ne, no? Ne. Probi, probi! Kje smo zdaj, dame in gospodje, meja med Slovenijo in Italijo. Še malo pa smo v Trstu, kaj bomo tam počeli, boste videli. Štefan, ko mi čaka, jaz ko mi čakam, Karin je ful vesela, ker pokažejo. Ženska žarijo, treče. Tako da ja, grejo malo težiti Italijano, mogoče kaj kupati, mogoče kaj lizati, to pač mislim, to je ful čutno. Za vse, kaj vas zanima, kaj smo delali v Kopru, dejansko sem šel samo zaradi te fotke. To fotko ravno za TikTok. To je to, zdaj pa gremo v tunel. Ekipa je prišla v Trst. Jaz sem zdaj preoblekel, ker pač ne bom tako hodil po Trstu. Je tako, Karin, se strinjaš? Karin, se strinjaš, Štefan, se strinjaš? Ja. Tako da ja, jaz se zdaj le preoblečem, pa akcija je reakcija. Rad nove Instagram fotke, ne, v kratkih hlačah niso to lepe fotke, v kurdovki. Zdaj, the benefit je to, da bom pač dobro izpadil na Instagramu, da pač... The bad part je, da bom pač fucking crknul v vročini. Jaz se zdaj le počutim kot pravi troščan. Ja, to je pa to, ne, da ne 2 uri je bil v gasar outfitu, pa že pozabil, kako se govori slovensko. David, prebivalec Trsta je Tržačan. To sem rekel. Ne, nisi! Tržačan. Zdaj se sprehajamo po tej odlični trščanski obali. Drugač meni jasno, zakaj nekateri Slovenci govorijo Trst je naš, Trst je naš. Kva je naše bura? S kulturo imajo čist drugačno jezik, klej, samo italijanski vidim. Jaz ločem spod, da Trst je naš, le kakšen je. Spod je toliko lep, kakor folk govori. Ok, ja, center je lep. Vse ostalo je pač nek navaden basic shit. Se strinjaš z mano? Neki pse, ja. Kaj se pa ne? Exactly. Ja. O tem ti govorim. Jaz kot patriot hočem slovensko, da je slovensko. To ni slovensko, to je italijansko. Zgodba je spet tista, kot kar v Kopru David šeta gor, dol, levo, desno, mi pa za njemu skačemo. On lovi ptiče. Ne vem, ta kanal, očitno zdaj, ne vem, ladjedelništvo, ptice in zabavne, in druge zabavne vsebine z Davidom.
Sem mislil, da bi za sodelovanje pisal kakšnim, ne vem, sponzorjem, ampak očitno bomo rabili, ne vem, National Geographic, Discovery Channel. A boš povedal, kje več v Galebi? Še foro, hočem posed prijatelj z njimi, ali skozi nekaj bežijo s tam, ne? Io parlo italiano. Non fare sesso. Non fare sesso. Fak, po moj se ustrašil. Dame in gospodje, nova pristanišče, ponovno ista rubrika. Tokrat vam predstavljam novo ladjo, veliko ladjo. Specifikacij ne vem, podrobnosti ne vem, lahko pa rečem eno stvar. Res je velika. Ok, tri dejstva o tržaškem pristanišču. Prvič, razdeljeno je na 5 delov. Drugič, ustanovljeno oziroma narejeno je bilo leta 1719. In tretjič, je najbolj pomemben commercial oziroma komercialno pristanišče v Italiji. Zdaj, valjda se sprašuješ, zakaj mi to sploh razlagaš, David? Lej, dobro je vedeti stvari. Pa ena stvar sem nikor gotova, mogoče je bila napaka, da sem vzel dolge hlače. Je svinsko vroče, tako da ja. Drugače pa italijanski promet, zdaj je sicer prazno, ampak če ga moramo pisati, kaotičen, nestrpen folk, dosten folk, nespoštljiv folk. By the way, čistko zanimivost, pa jaz so Italijani ful mehni, tako da če si visok moški in če iščeš z dominacijo nad mehnimi ljudmi, greš v Italijo. Rečemo, jaz tega ne iščem, jaz sem dosti samozavesten, da tega ne rabim. Dosti me folk vpraša, David, kdaj boš predstavil svojega brata? Pa eto ti ga, brat fura za DPD. Zdaj, ekipa je rekla, da je ful lačna, Janez je ful lačen, Karin je ful lačen, Štefan je ful lačen, tako da zdaj iščemo neko restauracijo. Zdaj, valjda, opcija bi bila, odpreš Google Maps, najdeš restauracijo, greš tja. Jaz sem pa rekel, ne, brez Google Mapsa, gremo freestyle. In zdaj se freestyle že pol ure šetamo. Zdaj se je Janez odločil, da bomo šli v eno specifično restauracijo po njegovem okusu, a ne? Tako da bomo mi trije zelo ocenili, a je dobra, a je njegova izbira slaba. Do you have chicken salad maybe? Okay, can I have this one? Yeah. Okay, sure, thanks. One? Yes, one for me, please. Yeah. Vem za drugič, in salata di pollo. Tik smo pred tem, da povemo, ali se Janez pravilno odločil, a ne pravilno. Skratka, situacija je taka, jaz imam lepo pišančo salato, Karin pa Štefan imata carbonaro, Janez ima pa calzone. Meni je bila solata 60-10, nič posebenega, pač kul za pojest, ampak res nič posebenega. Carbonara? Jaz znam tudi 60-10 carbonari. Jaz znam pa 8,5-10. Je hnač kot obljubljeno Karin časti. Zdaj valjda se pojavi vprašanje, koliko ste dal cash za tole vse? 40? 50? Ne. 86. Carbonara? 14 na osebo? Ok, fe. Calzone 10,50, fair. Piščanče solata 13 euro, fair. Sem rekel dodatnega piščanca, 2-3 evre, ne. 5,5 evra dodaten piščanc. Ampak pustimo to, to se mi še nekako zdi fair. 8 evrov, prtički, ok, nisem vedel, da moram to sploh plačati. 4 evre, krat 2, torej 8 evrov, 2 ledena čaja. 6 evrov, moj radler, v en kozarc radlerja. V Sloveniji bi dal 45-40, pa bi se vedel kot krav. A veš, to je bil Janez za predlog. Janez je rekel, gremo sem, ful se bomo dobro redal, pa še prišli bomo skupaj čez lepo. Skoraj 100 evrov, Janez. Pa vsi smo še zmer lačni. A je bil to ice cream? Gelato? Ne vem, če vi veste, ampak jaz sem drugač rojen Italijan. Uno palina, duo paline, tri paline. Buongiorno. Duo paline. Si. Cono. No. In copeta. Yes. Čokolato. Un fragola. Ok, dve stvari. Prvič, morje. Drugič, lihkar smo na poti na Castello di Miramare. Tle gor na vrhu je. In ja, več stvari bom popovedal na vrhu. Dami gospodje, Miramare. Tri efekti ponovno. Prvi efekt. Ali ste vedeli, da Miramare dejansko pomeni pogled na morje? Drugič, zelo lep park je tukaj zraven, kar pokaže. In tretjič, med drugo svetovno vojno so ga Nemci okupirali in to je rešilo ta grad pred bombardiranjem. Drugač pa gelato. Če vam pa lahko kaj priporočam, pejte si pogledat ta park, ker ta park je pa res čudovit. Tole, pa tam dol, nekaj vam posnem, nekaj pokaži koliko. Če res je polepo, perfektno za snemanje TikTokov, kakšne slike narediti, greš svojo ženo narediti poročne fotografije, skoraj predlog, tu govorim kot samski fan, pri 27. Prav na unih klopci bi se tako lupčil za napunco, med tega gledam morje, zahod. Skratka, res lep park, tako da Štefan, kaj naredi par šotov, jaz grem pa malo se spočiti. Čau.
Skratka, mire, mare smo obdelali, zdaj pa smo na poti v Porto Piccolo, nimam pojma, kva je to, ampak Štefan je rekel, kao, da je to neka vrste high class Porto Rož, kao full dražja Porto Rož verzija, tako da bom videl. Dame in gospodje, dobrodošli v Porto Piccolo. Kot lahko vidimo, imamo terasaste bloke oziroma, kako bi rekel Janez, penthouse. Italijanska muzika valjda navdih iz narave, če lahko ti tako rečemo. Tako da, dajmo si odbližje pogledati tole vrhunsko nastanitev oziroma terasaste bloke, kako bi jaz rekel. Par stvari, ki kaj opazimo, ne. Prvič, policija ima svoje jetskije, upam, da vidite, a ne. Drugič, pa je tukaj cena na noč, torej za hotel oziroma za nastanitev, okoli 500 evrov najmanj. In to pač si tak vid po načinu nastanitve, pa je pač tole, so res ene hude zgradbe oziroma lepe stvari, a ne. In tudi pač standard je kar visok, če pogledaš kakšne jahte imajo nekateri, a ne. Tako da, ja, prvo greš sem malo lepo na space, pa še kakšen, se veš kaj, pa greš eno jahto malo do Hrvatske, pa še kam drugam. Med tem, kaj eni furajo jahte, jaz pač hodam. Sam pogledajte si te nastanitve. Da ne omenjam, da je večina lokala pa večina trgovin, na njih piše members only. Torej, pa če nisi kaj kupil nastanitve, oziroma če nisi kaj pač član teh par dni, a nekarkol, nič ti ne prodajo. Ne moš kaj kupovati stvari, nič. Restauracije, lokali, nič. Ful zanimivo. Zdaj smo kaj v Porto Piccolo v eno baro, ne? Kaj je za members only, mi nismo memberi, tako da, da vidimo, če lahko dobimo kakšno pijačo. Hello. Lihkar smo naročili tri Coca-Cola, pa dvakrat iced tea oziroma ledeni čaj. Kar se cen tiče, cena je 5 evrov na pijačo, tako da 5x5, 25 evrov za 5, 3 deci pijač. Kot high class member, zdaj kaj pijem svojo Coca-Cola in jem čips. Kaj sem ga pa dojdemo za sto, hvala. Če se samo sedeš, ti kar pa nesejo to. Na koncu bo ista fora kot tam. 15 evrov je čips. Se imaš pare. Najča fora mi je to, ko vsi pijo neke ume drake bonijete, pičke materne. 500 evrov plača, kaj jest? Jez Coca-Cola, caj. A ti na obroke plačam. A ja, to su te fore zve, kao kledini šef je šel plačat, vi trije pa kva sedite pa nje. Bajdove je rekao mi je, da bo računil dve Coca-Coli, sem rekao ne, tri so bile. To sem rekel samo zavestno, da se povedal vam cash. Kakšen je občutek, kad te David tako razvaja? Kako? S tem, da mi laže? Ključ do uspeha, ko hodiš po takih nastanitvah, je to, da izpadeš, kukor da imaš cash, čeprav ga nimaš. Zdaj, valjda, zelo pomembna stvar je body language, hoja, način izraženja. Primer, če govorim takole, živjo, ja, kako smo okej, okay, izpadem, kad nimam cash, če pa govorim, ja, živjo, kako smo okej, okay. Oh, pa kje si, kako, kaj doga? To pa se izpade, kada imam pare, čeprav jih nimam. Druga stvar, body language. Nijem keša. Imam keš. David, to je bolj tvoj nivo čovna. Jaz sem hločen čovna. Jaz hočem ljubezen. Skratka, Porto Piccolo, ta del tukaj, poprečan, če si iskreno povedano, un del tam dol, luksuzen, dober. Postrežba, vse, full nice, cene za youtuberja, totalno neprimerne. Skratka, zdaj jeva jaz pa Karin še nekaj pojest, nekaj spit. Štefan pa njegov brat Janez, gresta pa malo više, nares še par odličnih drone shots. Uživite.
hvala vsem za ogled današnjega posnetka. Kot vedno, dajte prosim lajkati, komentirati, šerati. Predvsem pa dajte se subscribe na kanal, lej 2 sekundi vzame sam in si subscriban. Drugače pa, kot sem rekel, v soboto, naslednji teden ob 11. pričakujte najtežji challenge do zdaj. Morate si ga pogledati, ker bom cel dan hodil. Tako da, hvala vsem še enkrat za ogled in izvolite eno kepco. Koliko ste falili timing? Jaz sem sramota. Ti ajde, ta pol sekund, ti pa dve poleti si zgrešila. Dve poleti. Mi 2.23, 2.25. Zamujte. V 3 kilometrih pojdite na izhod na levi. Repertorio numero 9883. Isto kot v Kopru oziroma v Izoli. Ne kršimo pravil, nima veze, kje smo. Rdeča luč je rdeča luč.